Tole, kar vidite, je reka Nil, zraven puščava. Tole na drugi strani je mesto Asuan. Vam pa želim pokazati nekaj drugega. Lejte, tole, zdaj tukaj že ne dve urce pa pol hodem in si ogledujem tele zadeve. Zelo, zelo zanimivo. Tole se nahaja samo, bom rekel, manj kot kilometer od tam, kjer sem jaz nastanjen. Sploh nisem vedel, kaj je tole neka zadeva. Videl sem pa, da sem pa kaj kakšen človek gre gor. Pa ker sem videl hrib, meni je hrib vedno izziv, da bi šel gor. Pa tudi, če ni nič. Je, če ne drugega, razgled. Dober. No, so pa tle v bistvu neke katakombe. Lejte, ta hrib je čist preluknan iz tem raznem rovi. Ne vem, kaj so grobnice, kaj, jaz nisem to nič preštudiral. Bom to malo pogledal, kaj je. Lejte, velikih je takole zaprtih. Kje lahko malo not pogledaš in vidiš, da so to ogromne sobane, stebri in tako naprej. Res fantastično, veličastno. Kje so pa, bom rekel tako, pa odprto čist, pa so rovi od 5 metrov, pa nekje sem celo videl, da je napisano 35 metrov. Tukaj le gor je tudi mogla biti neka tempel, utrdba, ne vem, na hribu. Pa zanimivo, da je tukaj tudi zelo lep razgled dol na Nil, na Asuan. Tako da meni je bilo tukaj, ne vem, to ni nobena znana znamenitost, ampak meni je mogoče bilo tole celo najbolj všeč v Asuanu, ker sem se lepo sprehodil, mir, užival v super razgledu, mir, nobene gužve. Evo, tole nekaj gor. Evo pa še naprej. Vidite, takole so, a tole še niso, lejte, vidite, tle neka jama noter, sicer ta ni nekaj velika, bote zdaj večje videli. Pa že prej so bile večje, sem nisem šel do konca to snemati. Tudi v nekaterih celo ljudje noter živijo. Ta, rečemo, ki karte gor pobira, si ima v eni lepo vse preštimano. Tle je super razgled dol. Tle tudi eni ostanki ruševin. Se škoda zadeva malo propada. Zdajmo še na drugo stran. Tle sem gor prišel. Zdaj bom šel pa dol po drugi strani. Slučajno ima je tako narejeno, da ideš nazaj po drugi strani. Vidite to neke ruševine. Lejte, vse preluknano. Mislim, posod neki rovi noter. No, lejte, tle cel kup jam. Vidite, tole tukaj sicer, tukaj so ene iz kamnom zaprte, da ne bi ljudje mogli noter iti. Ampak vidite, se vse noter da iti. Ne, ker to je samo malo zaprto. Lejte, to je kar neka taka, bi rekel, naselbina bila.
Še kakšnih 15 sekund počakajte, vam bom pa še pokazal, kje sem bil jaz. Lejte, tle gor, tudi sem šel prej gor pogledat, zdaj le vas ne bom s tem dolgo času. Lejte noter ali pa gremo pogledat, ker je zanimivo tudi teli stebri. Lejte, ko je to. Vse pol nekam še te rovi vodijo. Tudi ne vem, koliko je to staro. Bom pa vse preveril. Jaz sem tak človek, dokler zadeve ne vidim, me nič ne zanima. Nič prej ne pogledam, ne študiram, redko kdaj. Potem, ko pa enkrat vidim, me pa to začne zanimati. Rečmo, isti primer je bil, rečmo, Černobil v Ukrajini. Kamor sem pred 5 letom šel, šel sem pač v Ukrajino in sem rekel, v Ukrajini Černobil, jojo, to pa tudi grem pogledat, ne. In nisem čist ne se pozanimal, neč. No, po, ko sem pa tam bil, pa to vidim, me pa začelo zanimati in od tistega dneva, ko sem si ogledal Černobil, sem pol vse dokumentarce pogledal, kar jih obstaja. In seveda takoj se odločil, da mislim, ne takoj, že v roku meseca, dveh pa siguren, da jaz v Černobil zagotovo še enkrat grem. Mogoče celo že letos bom videl, kako bo situacija. Evo, lejte, tle tudi ena, bom rekel, bolj resna zadeva, kar se arheološko tiče. Tako, zdaj sem pa že kar dolg s tem videom, vas pa ne bom več mučil. Napišite, če vam je bilo zanimivo. Naročite se na moj YouTube kanal. Vidite, lejte, tle ne vem, koliko vi dobro vidite, ampak tukaj je orenk velik prostor noter. Tako da, lep pozdrav, moje ime je Tomaž Gorec. Naročite se na moj YouTube kanal, napišite kakšen komentar, všečkajte. Ali pa, če vam ni všeč, pa tudi napišite, zakaj vam ni všeč. Adijo.